Torej, ko smo projekt nastavili in ga začeli, se nismo mislili, da bo tak odziv. Mi smo prejeli na ta natečaj 32 čudovitih izdelkov in na koncu verjamem, da komisija je imela kar težko nalogo se odločiti, kateri je pač ta najboljši in kot ste videli, čudovit izdelek. Ja, meni je bilo super, res je bila dobra energija, sproščeno vse skupaj. Še več takih stvari rabimo, da je sproščeno, da ima en smisel, da ima v bistvu eno sporočilo, no? Tako da ena, še tako naprej. Svoboda za vse, revolucija, enakost vse, revolucija. Med vsemi revolucija v moji glavi, v tvoji glavi revolucija svoboda za vse revolucija enakost vseh revolucija bratstvo med vsemi revolucija v moji glavi, v tvoji glavi revolucija leta 1789 se je za tre... V bistvu pričakujte še takih dogodkov razno raznih tako povezanih z mladino, kot seveda tudi na vseh ostalih področjih, se bomo trudili in seveda ostali aktivni, ne? Oziroma povečali svojo aktivnost. Ni mi vseeno, mo.